In najavljam prvega posebnega gosta. Morda bi Božo Radišič ti kaj več povedal o njemu, ker jaz vem samo to, kakor je zapisan. Če greš mogoče in predstaviš našega prvega gosta, doktorja Paula Hornbyja iz Vancouvra iz Kanade. Izvoli. Stalni gost v Sloveniji, naš stalni sodelovalec, sodelavec. Bil je že kar na nekaj predavanjih po Sloveniji in tujini. Je predsednik in Hedron Analytical iz Vancouvra in se že desetletja ukvarja standardizacijo oziroma z raziskovanjem konoplje in kanabinoidnih profilov. Več bo popovedal sam. Dobrodošli, dr. Paul Hornby, izvolite, beseda je vaša. Thank you, Boža. Hvala Boža. Rad bi se zahvalil organizatorjem odbora, da so me povabili. Sam nimam PowerPoint predstavitve. Pripravljal sem dve drugi predstavitvi, eno na Dunaju, eno pa v Skopju. Na Dunaj bom šel po Ljubljani, vendar pa bom podal nekaj stališč, ne da bi predstavil vizualnega materiala. Imam doktorat iz človeške fiziologije, nisem zdravnik, sem raziskovalec, ne predpisujem ničesar, ne pišem receptov. V zadnjih 17 let pa raziskujem terapevtske učinke konoplje. Sam menim, je konoplja ena izmed najbolj učinkovitih zdravilnih učinkovin, ki jih imamo na planetu. Toliko straha obkroža THC. Ampak nikoli ga ni, kogar ni in ne bo ubil, seveda lahko vas izjemno prestraši, ampak to je vse in to je morda tudi ta parnočna epizoda, misliš, da boš umrl, ampak to se ne zgodi. To je nenavadna molekula, ampak toliko slabih stvari se sliši o njej. Eno stvar danes nismo omenjali, kanabidoil bo pravzaprav zaviral občutke THC-a. Kanabidiol je najbolj koristen kanabinoid za medicinske namene. Ima protivneten učinek, je antioksidan, aktivira se in poveže z različnimi recepti, blokira enzime, kar nekaj različnih učinkov se posledično zgodi, vendar pa je izjemno koristen za zdravstvene namene. In kaj je izvor CBD-ja? Pravzaprav prelepa polja Slovenije, kjer se goji konoplja in to nikoli ne bo presegel nič cela 1%. To se ne more zgoditi. Tega se mnogi ne zavedajo. Sam govorim o trojni delitvi. Genetika konoplje, ko govorimo THC-ju in CBD-ju, so takšni, da imamo različne izražanje genov in ali boste dobili THC, ki se proizvede, ali pa se to ne bo izrazilo. In genetika konoplje je taka, da bo prišlo do veliko CBD ali pa zelo malo THC-ja, recimo. Takšno je lahko to razmerje. Veliko imam blagovnih 300 različnih profilov konoplje. In če jih razvrstim, lahko vidim tri različna razmerja, ko govorimo o CBD-ju in THC-ju. Torej, visok THC, nizek CBD in obratno. Prvo je za rekreacijske namene, potem nizko, ko govorimo o konoplji, če pa pride do križanja obeh, 1:4, bo prišlo razmerje 50:50, to razmerje THC-CBD. Ampak v rastlini konoplje, ki jo pridelujemo tukaj, ki jo pridelujete tukaj na Balkanu in govorimo o industrijski konoplji, THC nikoli ni presegel nič cela 5%. To je zaradi genetike, to je zapisano v genih. Doktor Hanuš mi je rekel, da pa je še četrta delitev možna. Nizek THC, nizek CBD. To je morda lahko koristno kot nekakšen placebo. Morda pa ne bo toliko koristno v zdravstvene namene, ampak visoka raven kanabidoida, ki vsebuje konopljo, lahko povem, da je to daleč najbolj koristno naravno zdravilo, ki ga poznamo.
Govorim o različni uporabi, uporabnosti konoplja, ker če se izčrpno in v celoti koristi, se bo veliko spremenilo. Ne govorim samo o zdravilih. Vse, kar ni iz stekla, ki ni iz kovine, je pravzaprav lahko iz konoplje. Govorim o pokrivali, govorim o stolih. Zakaj pa tega ne počnemo? Zakaj konoplje ne uporabljamo kot rastline? Zato, ker so predpisi, zakoni takšni, to je moje stališče. Edini predpis, ki pa bi se moral po mojem mnenju veljaviti, ko govorimo o konoplji, je, da nikomor ne škoduje. To bi morali zapisati. Nisem bil priča kakršnekoli škodi, ki jo je povzročila konoplja, kot sem že rekel, visok THC te bo preplašil, ne bo pa te ubil. Potem visoka vsebnost CBD-ja v konoplji bo nekakšen pufer, ko govorimo o manjši količini THC-ja, ampak nikoli pravzaprav ne pride do tega, da tega učinka ne bo, ker ne boš dobil tega psihoaktivnega učinka, ampak protivniten učinek bo prisoten, celo vrsto pozitivnih stvari se bo zgodilo pozitiven učinek visoke vsebnosti kanabinoida. Ko pa govorim o zdravilu, o konoplji kot zdravilu, lahko povem, da prisegam na naravne proizvode. Ne verjamem v sintetične materijale, mislim, da se ne obnesejo dobro, ko govorimo o bioloških sistemih, ko govorimo o stranskih učinkih, ker ko govorimo o sintetičnih molekulah, to je ena sama molekula. Ko govorimo o specifičnih simptomih, ki jih ciljno obravnavamo pri bioloških sistemih, pravzaprav jetre ne prepoznajo tega sistema in razgradijo se stranski proizvodi in pride do veliko stranskih učinkov. Zato verjamem v medicino naravnih izdelkov. Začel sem v podjetju, ki se je ukvarjala z raziskavami, z razvojem sredi 90. let prejšnjega stoletja. Želeli smo uporabiti instrumente visoke tehnologije in imel so priložnost, da sem jih uporabljal, TSMS, CPLC. In skušali smo razložiti, kako to povezati s tradicionalno medicino in kako se lahko stvar obnese v praksi. Kaj sem storil, ko sem zvedel, da THC se je dekarboksilirala iz kisline v nevtralno obliko? Sem pravzaprav izmeril ta majhen vzorec konoplje in sem to dal v pečico za 20 minut, prišlo je do dekarboksilacije, potem pa sem to pojedel. Kakšen je bil učinek, dobil sem učinek konoplje in to me ni presenetilo. Ampak ta preprosta aktivacija je potrebna, da se naredi zdravilo. THC se je izkazalo, je zelo koristen, ko gre za zdravljenje raka. Velika večina ljudi, predvsem starejši, želijo zvedeti, kako pa potem ne bo prišlo do tega haja, tega učinka, da pravzaprav zmanjšaš to vsebnost, da to uporabiš kot svečko, da pride do te ustrezne presnove, do prve prespustnosti, tako bo THC bolje zaživel, bolje deloval, ali pa da sprejmeš dodatne pripravke, tako se znebiš tega občutka haja. Pravzaprav, ko govorimo o zdravljenju raka, THC mislim, da je najboljša rešitev, CBD, to smo sicer poskusili, ampak ni se izkazal za tako učinkovitega, tudi ko govorimo o svečkah. Svečke se veliko uporabljajo v Evropi, ne pa iz Severne Amerike, kjer sem sam doma in zdi se, da je to nekakšna stigma, ki je povezana z uporabo svečk, če daš nekaj v ta zadnjo plat, ampak v Evropi smo priča dobrim rezultatom na tem področju. Zaradi česar pa sem najbolj navdušen, ko gre za Slovenijo, ki je moja najljubša evropska država, pa je, da tukaj prideluje konopljo že dolgo časa, testirali smo jo, imate iste kanabidiole, kot jih imamo tudi v Kanadi, posledično lahko zelo dobro to izkoristite, to so ti naravna zdravila. Po našem sestanku bom šel v Italijo in tukaj bomo predstavili svoj prispevek na konferenci Mednarodnega združenja konoplje kot zdravila. To je svetovna konferenca, ki združuje vse pomembne igralce, ki se ukvarjajo z raziskavami na področju konoplje kot zdravila.
Povezali smo se tudi z nevrologi v Ljubljanski bolnišnici, tudi z Božom, ki je pravzaprav nekakšen pionir na tem področju. 10 otrok smo vključili pod 20. letom. In ko govorimo o 7 epileptičnih napadih, pri 7 primerih smo pravzaprav bili uspešni, pri 50% ali 30% smo pravzaprav to zmanjšali. En je bil izključen potem, ampak pravzaprav smo tako uspešni bili, da se epileptični napad ni pojavil eno leto, popolnoma je izginil. To je naravni izdelek, kanabinoid iz konoplje, ki so ga pridelali tukaj v Sloveniji. To ni bila kontrolirana raziskava, to kontrolirano raziskavo bomo opravili v prihodnosti, ampak prišlo je do občutnega zmanjšanja epileptičnih napadov in želimo to pravzaprav objaviti. In to je pravzaprav moja nagrada. Ne finančni dobički, kar pravzaprav ničesar ne zaslužim, ampak gre za to, da me nekdo potreplja po ramenu in reče, spomenil si moje življenje in mojega otroka so ti teoretični napadi uničevali, sedaj pa tih napadov več ni. Potem imamo deklico iz Kanade, z njo sodelujem sedaj že skoraj 9 let. Ni se pričakovalo, da bo živela dlje kot 15 let. Ima torej to sindrom, to je nekakšna oblika epilepsije. Mama jo je odpeljala v Vancouveru, v sobo, kjer je bila izpostavljena hlapom iz konoplje. Ampak, ker je bila tako mlada, so jo poslali k meni, kjer imam ambulanto, kjer imam svoj dispanzer in potem sem ji dal visok odmerek kanabidoila oziroma sem ji želel dati, ampak ni bilo ustreznega razmerja, ničesar ni bilo, kar bi koristilo, kar bi imelo visoko vsebnost CBD-ja. Ampak 2 dni kasneje otrok iz hipijskega otoka mi je želel pravzaprav prodati to konopljo in pravzaprav sem tukaj uporabil analitično metodo, da bi ugotovoril, koliko pravzaprav HPLC-ja je. In potem sem to testiral, HPLC, in prišlo je do visokotlačne kromatografije in potem je ta raven se zviševala in bil sem tako navdušen, ker imam končno zdravilo za to deklico. In potem je šlo ponovno dol, THC je prišel do približno istega razmerja, torej to razmerje 50-50. Prvič, da sem videl takšno razmerje, kar se je izkazalo, pravzaprav nihče ne ve, kdo je pravzaprav oče oziroma moška rastlina, ampak ne moreš pravzaprav imeti tega razmerja, če ne bi prišlo do konoplje na tej ravni. Ampak kakorkoli že, peroralna uporaba tega pripravka, dal sem ga deklici oziroma mami, ki je potem to dala deklici in potem več ni bilo epileptičnih napadov. To se je prvič zgodilo. Prvič sem bil priča temu, da je imela 10 do 16 napadov, hudih epileptičnih napadov vsak dan, potem pa se to več ni zgodilo. In skoraj da mesec je bila ta raven, potem pa je prišlo do menstruacije, takrat je ponovno dobila napad, epileptični napad. Pravzaprav, kot sem že rekel, nihče ni pričakoval, da bo živela dlje kot 15 let zaradi teh epileptičnih epizod. Imel sem veliko čast, da sem jo spremljal, bil sem del njenega spremstva, ko je čez nekaj let kasneje maturirala, sicer po posebnem programu, ker je imela možganske motnje, ampak še vedno je živa. In zelo dobro igre. 150 dni brez napadov, to je sedaj uspeh, kljub menstruaciji, torej ni bilo napada. Prilagodili smo razmerje CBD-ja. Sedaj napadov več ni. Po njej smo jo poimenovali pod vrstvo 50-50, smo ga poimenovali. Več kanabidiola iz konoplje, to je tako imenovani Nohelijevo zdravilo. Tako smo se izognili tudi napadu. Torej, ime je bilo Haley in zato smo tako poimenovali tudi to razmerje. Kot sem že rekel,
Prišlo je do veliko strahov, ampak nikoli to zdravilo nikomor ni škodovalo. Veliko časa sem preživel v Sloveniji v zadnjih letih. Všeč mi je vaš odnos, ker se zdi, da vam kapitalizem ni toliko všeč, ker v Kanadi so vsi kapitalisti, vi mu ne pripisujete tolikšnega pomena. Vaša vlada oziroma predstavniki vlade tukaj danes niso prisotni. Ne vem, ali jih zanima živilsko-predelovalna industrija, več kot milijonov trilijonov imajo, potem imamo tukaj farmacevtsko industrijo, dodaten trilijon, pa tudi kemična industrija. Konoplja konkurira vsem tem sektorjem oziroma industrijam in ima lahko prevzame levji delež. V mislih imam naftno industrijo zaradi etanola, veliko industrij, ampak država lahko pravzaprav to izjemno izkoristi, če uporabi konopljo, ki raste že 10,000 let. Samo v zadnjem stoletju ni bila prepovedana, samo v zadnjem stoletju je bila. Veliko zakonov je bilo sprejetih, še preden so receptorje sploh odkrili. Sedaj pa je res napočil čas, da jo uporabimo, da uporabimo konopljo, da izkoristimo vse namene. Pravzaprav zaradi časovne razlike imam težave, nimam ustreznega goriva, ampak plagam vam na srce, uporabite konopljo. Thank you very much.